mnogokrat nas vprašate, kaj pa so pravzaprav pastile isla, od kje prihajajo. No, pastile isla prihajajo iz Nemčije, že od leta 1864 jih proizvaja družina Engelhardt. Takrat so pričeli v lekarni v centru Frankfurta, danes je to seveda večja farmacevtska proizvodnja, ki predvsem omogoča standardizirano izvedbo teh pastil, ki so široko priljubljene tako pri nas kot širom sveta. Njihova osnovna učinkovina pa je islandski lišaj, ki deluje široko na težave z grlom. Pastile isla, skratka, nekaj, kar tradicionalno spremlja vse nas in kot vedno rečemo, naravna zaščita grla. Farmedika, vaš partner pri zdravju.